Hej, sem Zala in to je vseh 85 knjig, ki sem jih prebrala v letu 2022. Najprej bi rada poudarila, da sem brala večinoma v angleščini, ker če imam možnost, želim knjigo prebrati v izvirniku in pri angleških knjigah to lahko naredim. Je pa na tem seznamu par knjig, ki so v originalu v drugih jezikih, pa sem jih vseeno prebrala v angleščini, ker ni oziroma takrat ni bilo slovenskega prevoda ali pa sem imela že angleško verzijo doma in se mi je zdelo smiselno, da preberem knjigo, ki jo imam na polici. Začela sem zelo slabo. Always in December bi naj zelo očitno prebrala že decembra 2021, ampak mi ni šlo. Zdela se mi je dolgočasna knjiga, pa tudi nekaj drugega od tega, kar sem pričakovala. Jaz sem namreč mislila, da bo to neka lahkotna, romantična zgodba, v resnici pa je bila knjiga o žalovanju in to mi v tistem trenutku ni ustrezalo. Tokyo Ueno Station mi je podarila prijateljica. Ful posebna, kratka knjigica o duhu brezdomca v Tokiu, ki pripoveduje o svojem življenju in spominih. In knjiga ima en ful lep odstavek o smrti. Writers and Lovers je knjiga o 30-letni pisateljici, ki žaluje za mamo in se išče in se zaplete v odnos z dvema moškima. Tudi pri tej knjigi sem mislila, da je nekaj drugega, kot je bila. Mogoče bi se morala v prihodnosti malo bolj pozanimati o tem, kaj bom brala. Ob branju knjige sem se počutila res tako utesnjeno in osamljeno. Mi je bil pa konec, zadnje poglavje oziroma zadnjih nekaj poglavij zelo všeč, ker se knjiga čisto spremeni, postane bolj pozitivna in optimistična in nasploh mi je bil stil na koncu dosti bolj všeč. Raztrgajmo nebo je spet ena knjiga, ki sem jo dobila v dar od prijateljice. Je pa tako, da bi zmešal Call Me By Your Name, Genialno prijateljico, A Little Life in še malo Kam si šla Bernadette. Govori o punci, ki preživlja poletja pri svoji babici v Apuliji in tam spozna ene fante in potem v bistvu spremljamo njeno in njihovo življenje. The Song of Achilles, zdaj je zunaj tudi v slovenščini, Achillova pesem. Ena najlepših knjig na svetu, obožujem jo. Govori o odnosu Achilla in Patroklosa. Ja, nimam besed, sam preberite jo. My Dark Vanessa je knjiga o spolnem nadlegovanju in toksičnih odnosih in ni lahko branje, ampak je napisana na tak dober način, da sem jaz vseeno uživala, ko sem jo brala. Bi jo priporočala, ampak najprej se je treba pozanimati, o čem govori. Heartstopper, tretji del. Ja, obožujem Heartstopperje in sem se morala ful brzdati, da nisem vseh prebrala naenkrat. V tem delu grejo v Pariz in se malo boljše spoznajo in je popolno. Dve knjigi Alice Oseman, ena za drugo. Radio Silence govori o dveh najstnikih in enem podcastu in njunem prijateljstvu. Med branjem nisem tako uživala, ampak zdaj se večkrat spomnim na to knjigo, tako da očitno mi je bila vseeno bolj všeč, kot sem mislila. Wow, No Thank You je knjiga esejev o staranju in zakonu in otrocih in zdravju in mogoče se bom lažje poistovetila z njo, ko bom malo starejša. Act Your Age, Eve Brown je tretja knjiga v seriji The Brown Sisters. Od vseh treh knjig mi je sam prva bila zares všeč, čeprav ta tretji del ima vse elemente, ki pri meni delujejo. Majhen kraj, bed and breakfast, kuhanje, ampak nisem uživala med branjem. The Lost Daughter, Elena Ferrante, zdaj k sreči zunaj tudi v slovenščini, Izgubljena hči. Komaj čakam, da jo preberem še v tisti verziji, ker Elena Ferrante mi preprosto ne deluje v angleščini. V slovenščini mi je izjemna, ampak mi je bila kljub jeziku tudi ta knjiga pač super. Govori o počitnicah 50-letne ženske na jugu Italije, ki spozna mlado mamico in njeno hčerko. Loveless je knjiga, ki mi je bila zelo všeč in sem zelo uživala v branju, ampak sploh ne spomnim več, o čem se gre, oziroma ne spomnim se več dosti v njej. Govori pa o punci, ki gre na faks in spoznava sebe in svojo spolno usmerjenost. Romeo in Julija. Ja. Divja je avtobiografija o avtoričinem potovanju po pacifiški gorski pešpoti in mi je bila noro zanimiva. Ful sem uživala v branju, čeprav pač ni cel čas najlepša. Je pa tudi mene ta knjiga inspirirala, da bi kdaj šla na neko podobno potovanje. Idiot Verse je Kittenova pesniška zbirka, ki jo preberem vsake toliko časa in samo občudujem, kaj ta človek dela z besedami. The Heart Principle, ljubezenska zgodba, ki raziskuje malo težje teme, ampak je še vseeno lahkotna, se pa ne spomnim ravno dosti o njej. Men Who Hate Women. To knjigo sem brala malo dalje, ker sem jo zaradi tematike morala vsake toliko sam zapreti in dati stran in iti čim dalje od nje.
Laura Bates v njej raziskuje manosfero oziroma predstavi skupine moških, ki na različne načine ne marajo žensk oziroma jih dojemajo kot bitja, ki bi morala služiti moškim in jih spolno zadovoljevati. Torej piše o incelih, pick-up artistih, trolih in tako dalje in o politikih in javnih osebnostih, ki s svojimi izjavami spodbujajo prej naštete skupine. Jaz bi ful priporočala to knjigo čisto vsem, ampak je na trenutke tako grozna, da razumem, če se je ne bi čisto vsi lotili. Se mi pa zdi, da bi se moralo o tej temi dosti več govoriti. Piranesi je ena taka posebna in genialna knjiga, o kateri sploh nočem preveč povedati, ker se mi zdi, da je vsak stavek lahko spoiler. Je pa ta knjiga tudi naslednja, o kateri se bomo pogovarjali na mojem book clubu. Na vsaka 2 meseca v Mariboru organiziram druženje, kjer se pogovarjamo o knjigi, ki si jo prej izberemo, in Piranesi je naslednja. Vladimir je knjiga o 50-letni profesorici, ki postane obsedena z mlajšim profesorjem Vladimirjem in je nora knjiga, temačna, odštekana, jaz sem ful uživala v njej. Vsega tega nočem vedeti sem dobila od Mladinske knjige. Hvala. Prvi del avtobiografije v 3 delih. Avtorica govori o svojem otroštvu in odraščanju v Južni Afriki in o apartheidu. Where the Crawdads Sing, tam, kjer pojejo raki, je zgodba o Kaji, ki odrašča v sožitju z močvirjem in je obtožena umora enega od prebivalcev bližnjega mesta. V bistvu spremljamo njeno zgodbo do sojenja. Je pa tako ful lepa čustvena knjiga, ki med drugim govori o povezavi človeka in narave. No one is talking about this je knjiga, o kateri so vsi govorili in sem ful se veselila, da jo preberem. Zdaj pa sploh ne vem, kaj bi povedala o njej, ker še med branjem nisem vedela, o čem se gre. Ta knjiga je, kot da bi scrollal po Instagramu ali pa Twitterju. Grozna je za brati. Drugi del, ker je razdeljena na 2 dela, pa je samo tak res žalosten. Tin Man je tudi žalostna knjiga, ampak res dobra. Govori o 3 prijateljih oziroma o enem paru in enem prijatelju. In ja, je žalostna, ampak krasna. Mož z imenom Ove je točno taka knjiga, kot sem pričakovala in mi je bila ful všeč. Govori o enem tečnem gospodu, ki je tečen z razlogom in ga počasi spoznavamo in vzljubimo. Priporočam jo vsem. V knjigi In the Dream House avtorica opisuje svoje toksično razmerje z nasilno partnerko in ugotavlja, da je zelo malo literature o nasilju v lezbičnih odnosih. Zdi se mi zelo pomembna tema, ampak mi stil pisanja osebno ni odgovarjal, zato mi knjiga na koncu ni bila tako všeč. Vseeno pa sem vesela, da sem jo prebrala in tudi bi želela, da bi se o tem več govorilo. Tane Klet. Končno sem prebrala eno slovensko kriminalko, ki se dogaja v Mariboru in sem zato ful uživala, ker sem si lahko predstavljala kraj dogajanja. Eleanor Oliphant is Completely Fine je še ena verjetno čisto fajn knjiga, od katere sem jaz pričakovala nekaj napačnega, tokrat zaradi naslovnice, ker mi je delovala kot tako malo lahkotna knjiga, ki bi jo lahko primerjala z Mož z imenom Ove. Ampak v resnici je pa spet taka res temačna knjiga, jaz sem se ful osamljeno počutila, ko sem jo brala. Cena življenja je drugi del prej omenjene avtobiografije. V tem delu pisateljica opisuje svoje življenje po ločitvi od moža, ko si ureja stanovanje v Londonu in piše knjige in se vozi s kolesom. Rekla bi, da je v tem delu manj dogajanja in več razmišljanja, ampak jaz sem zelo uživala. Heartstopper, 4. del in dokaz, da se znam brzdati, ker sem s 4. delom zdržala do maja. Ta del govori o mentalnem zdravju in spopadanju s težavami. Osvobojena. Avtorica opisuje svoje odraščanje na gori v Idahu. Namesto da bi hodila v šolo, je delala na očetovem odpadu. Kasneje pa je diplomirala oziroma doktorirala na Cambridgeu, ker nora zgodba, spet polna enih groznih trenutkov, ko sem morala za nekaj časa odložiti knjigo. Maybe you should talk to someone. Knjiga o psihoterapevtki, ki je obsedena sama s sabo in šimfa svoje paciente. Knjiga ima milijon strani in je noro dolgočasna in mi je zelo žal, da sem jo prebrala. Olive je knjiga o 30-letni pisateljici, ki si ne želi otrok in se počuti čudno, ker vse njene prijateljice rojevajo in si ustvarjajo družine. Ta luštna knjiga, razmišljam o podobnih stvareh in je fajn včasih videti, da nisem edina.
Brit Marie je 60-letnica, ki se odloči zapustiti moža in si poiskati službo. Po spletu na ključi postane trenerka nogometne ekipe v majhnem mestecu Borg in potem se dogajajo take luštne stvari. The Pisces. Ženska se zaljubi v morskega dečka. In mislim, da to vse pove o knjigi. Ja. The Soulmate Equation, lahka ljubezenska pozabljiva knjiga. S pomočjo DNK-ja iščejo popolne partnerje ljudem in potem se na ta način spoznata naša glavna karakterja in bla bla bla. Disorientation. Tajvansko-ameriška študentka zaključuje študij in piše doktorat na temo, ki ji je bila vsiljena. In sicer o najbolj znanem kitajsko-ameriškem pesniku. Skozi svoje pisanje in raziskovanje ugotovi nore stvari. Knjiga je nora in polna nekega dogajanja. Ful zabavna, meni je bila res všeč. Malibu Rising. 4 sorojenci, otroci zelo znanega pevca, ki je omenjen tudi v drugih knjigah te pisateljice. Vsako leto organizirajo zabavo, ki je na tisti točki že legendarna. 2 časovnici v knjigi, ena nas popelje skozi dan organiziranja zabave, druga pa predstavi življenje otrok in njihovih staršev. Ful berljiva knjiga. Kako ostati priseben v dobi delitev je malo daljši esej o sodobni družbi, od katerega nisem dosti odnesla. Popišo je zelo čudna knjiga, še zdaj ne vem, če mi je všeč ali ne. Popišo je čaroben otok, na katerem ima vsak prebivalec svojo moč. Eden od glavnih karakterjev je glavni kuhar na otoku. Ena je zdravilka, potem je še županova hči. Vse te karakterje spremljamo skozi ta en dan, ko se dogajajo zelo, zelo čudne stvari. In se ne morem odločiti, če mi je ta knjiga genialna ali sem res čudna in zmedena. Red, White and Royal Blue. Pri tej knjigi se je zgodilo nekaj ful smešnega. Brala sem jo na plaži, šlo mi je, ker je zelo berljiva knjiga. Ampak, ko sem pač preskočila iz ene strani na drugo, mi ful ni bilo nič jasno. Ni se skladala vsebina sploh. In potem sem ugotovila, da v moji verziji knjige manjka tak 50 strani. To se mi še nikoli ni zgodilo. Ampak mislim, da si jo bom že zaradi tega zavedno zapomnila. No, na koncu mi je uspelo prebrati celotno knjigo. Bila mi je všeč, cute. Samo moje poletje je taka posebna, počasna knjiga, ki raziskuje žensko telo in samopodobo in reprodukcijo. In meni je med branjem prinesla en tak mir. Všeč mi je bila. Everyone in this room will someday be dead je knjiga o Gildi, ki je depresivna in anksiozna. In čeprav je ateistka in lezbika, dobi službo kot tajnica v cerkvi. Meni se je slišalo to kot nekaj ful zabavnega, polno dogajanja, ampak v resnici je to še ena knjiga, ki je tak precej temačna in depresivna in bi tudi rekla, da je opis in naslovnica malo zavajajoča. Galateja. Obožujem Madeline Miller. To je kratka zgodba, predelava mita o Galateji. Kot vedno pri Madeline Miller je popolno. Hamnet je ime Shakespearovega sina. Knjiga govori o njegovi družini. Je pa to leposlovno delo, ne biografija. To knjigo so vsi ful hvalili in sem spet mogoče preveč pričakovala od nje, tako da mi ni bila tako genialna, kot sem si predstavljala. So mi bila pa ful všeč tista poglavja, ki so zapisana v stilu pravljice. Milk, Blood, Heat je zbirka kratkih zgodb, ki govorijo o odnosih med starši in otroci, o ženskosti, o rasi in različnih oblikah ljubezni. Ene zgodbe imajo take res šokantne trenutke in tiste so mi bile najljubše. Kleopatra in Frankenstein. Ob tej knjigi sem se počutila, kot da gledam serijo Girls, kar je zelo, zelo dobro. Govori o New Yorku in o Cleo in o 20 let starejšem Franku. Ona dva se spoznata na zabavi in se nekaj mesecev kasneje poročita in potem spremljamo njun odnos, ki nikakor ne deluje, ampak je knjiga res prijetna za branje. Najbolj modre oči. O tej knjigi mi verjetno ni treba ravno dosti povedati, ampak sem res vesela, da sem jo končno prebrala. Govori o temnopolti deklici, ki si od vsega najbolj na svetu želi modre oči, ker jih enači za lepoto. Zelo žalostna knjiga, ampak vseeno zelo berljiva. Never Let Me Go. Žal mi je za vse, ki jo imate letos na maturi. Čeprav vem, da je ta knjiga dosti ljudem všeč, ampak jaz pa sem jo brala 100 let. Bila mi je najbolj dolgočasna na svetu. Koncept mi je noro zanimiv in sem zato še toliko bolj jezna, da je izpeljava tako bedna in dolgočasna. Končno sem prebrala Belo se pere na 90.
Stil pisanja mi od začetka ni bil všeč, potem pa mi je prirasel k srcu, zgodba pa je itak nora. Lani sem prebrala tudi Zajtrk pri Tiffanyju in ugotovila, da mi je knjiga dosti boljša kot film. Od 3 dodatnih zgodb, ki so vključene v knjigo, pa mi je bila najbolj všeč Cvetna hiša. Sayaka Murata je moje odkritje lanskega leta. Mislim, ne da bi jo jaz dejansko odkrila osebno, ampak sem končno začela brati njene knjige in sem res vesela. Earthlings je čudna knjiga, ampak jo obožujem. Nočem preveč povedati, ker se mi zdi, da bi lahko s tem kaj pokvarila. Knjigo sestri so mi poslali iz Lut literature in hvala, ker je izjemna. Psihološka srhljivka o 2 sestrah. Jaz sem jo prebrala v enem dnevu, ker res nisem mogla nehati. Res je strašljiva in res je fajn. Outline je še ena taka počasna knjiga, ki me je čist umirila med branjem. Govori o pisateljici, ki pride v Atene učit pisanje, ampak je v bistvu sestavljena iz pogovorov, ki jih ima ta oseba. Je tako počasna na res dober način. Prava stvar. Malo mi je čudno govoriti o tej knjigi, ker mi jo je posodila prijateljica, ampak mi res ni bila všeč. Mi je bilo pa luštno, da se dogaja v majhnem mestu. Preden sem prebrala One True Love, sem mislila, da mi bojo vse knjige Taylor Jenkins Reid res tak najboljše. Ampak ta knjiga je res povprečna in si nikoli ne bi mislila, da je to ista pisateljica, ki je napisala The Seven Husbands of Evelyn Hugo. Govori o ženski, ki misli, da je njen mož umrl pred 2 letoma v nesreči s helikopterjem in si že ustvari vmes novo življenje, potem pa ugotovi, da je ta mož v bistvu preživel. Spet dober koncept, ampak povprečna izvedba. Boy Parts je knjiga o fotografinji, ki dela take malo bolj eksplicitne portrete moških in fantov. Ta glavni karakter je grozna oseba in mi zato branje res ni bilo fajn. Pa tudi sicer se ne spomnim tako dosti o njej. The Complete Mouse ni risoroman, ker ni leposlovna knjiga, tako da je verjetno risoknjiga. Ne vem, kaj je ustrezen izraz. Je biografsko delo, govori o avtorjevem očetu in njegovem življenju v času 2. svetovne vojne na Poljskem. Ampak ljudje v tej knjigi niso narisani kot ljudje, ampak so upodobljeni kot živali. Judje so na primer miši, Nemci so mačke, Poljaki so pujsi. Čeprav je tema res noro grozljiva, je izvedba tako dobra, da jo res vsem priporočam. Beli šum sem prebrala, ker sem imela karto za Bienale, da bi šla v Benetke gledati ta film in videla Adama Driverja, ampak potem sem zbolela. Knjigo sem vseeno prebrala, zdela se mi je okej. Nekaj novega nisem še brala, česa podobnega, ampak ne pa lih najljubša. The Mothers govori o Nadi, ki je umrla mama in se zbliža z župnikovim sinom. Spremljamo njun odnos in njen odnos s prijateljico. Convenience Store Woman je knjiga o ženski, ki dela kot prodajalka v trgovini in je zelo zadovoljna s svojim življenjem, ampak ji vsi govorijo, da bi morala biti bolj ambiciozna, narediti kaj več v življenju. Spet stil pisanja Sayake Murate je meni genijalen in sem zelo uživala v knjigi. Knjiga Small Pleasures se dogaja v Londonu v 50-ih in govori o novinarki, ki piše zgodbo o ženski, ki trdi, da bi naj pred 10 leti brezmadežno spočela. Življenje teh 2 žensk se zapleteta, sicer pa je knjiga ravno to, kar pove naslov. Majhni trenutki vsakdanjega življenja. Before the coffee gets cold, preden se kava ohladi. Kavarnica v Tokiu, kjer lahko potuješ v času. Ampak je toliko nekih pravil, da se zelo malo ljudi odloči za to. Tako da v tej knjigi spremljamo par karakterjev, ki dejansko to naredijo. Precej čustvena knjiga. Dom za Penny je spet ena taka lahkotna poletna knjiga o delavki v hotelu in njeni hčerki, ki en zelo znan slikar zapusti svojo hišo in vsa svoja dela. Pisma tebi. Hvala Mladinski knjigi, da ste mi poslali to knjigo in sem lahko prebrala ta cute Nikina pisma. Knjigo Fangirls sem skoraj do konca prvič prebrala pred približno 10 leti, ampak je iz nekega razloga nikoli nisem končala. Potem pa sem jo lani spet brala in tokrat mi je bila res všeč in sem si takoj kupila še mange, ki so bile napisane oziroma narisane po originalu. Sheets je risoroman o eni punci, ki dela v pralnici in o enem duhcu. Je pa od vseh risoromanov, ki sem jih prebrala, absolutno najlepši v vizualnem smislu. Vse strani, vse ilustracije bi si dala na steno. I'm Glad My Mom Died je knjiga, o kateri so lani vsi govorili in meni je bila grozna.
Večinoma govori o motnjah hranjenja, o bruhanju, o raku in to so 3 stvari, o katerih res ne morem brati. Pumpkinheads. Tu se začne moje jesensko branje. To je risoroman o 2 prijateljih, ki vsako leto delata na enem takem festivalu Buč, jesenskem festivalu. In to je njuno zadnje leto tam in se odločita, da bosta naredila ene stvari, ki jih v prejšnjih letih nista. Parfum, zgodba o morilcu, zgodba o človeku, ki zelo dobro voha in ne zna komunicirati. Sem pa zelo uživala v opisu izdelovanja parfumov. Ne tistih parfumov, ampak takih normalnih iz rastlin in to. The Seven Deaths of Evelyn Hardcastle. Zdaj sem se morala ful truditi, da nisem rekla Evelyn Hugo, ker sta si naslova tako podobna. Na eni zabavi v družinski podeželski hiši umre hči družine Hardcastle, Evelyn. To se zgodi vsak dan in vsak dan se naš glavni karakter zbudi v telesu enega od gostov. In njegova naloga je, da ugotovi, kdo je morilec. Slika Doriana Graya. Mislim, da ne rabim dosti povedati o tej knjigi, vesela sem, da sem jo končno prebrala. Carmilla, to sem brala za Noč čarovnic. Med drugim je to inspiracija za Drakulo, ampak je malo krajša verzija in se vrti okoli ženskih karakterjev. Všeč mi je bil stil pisanja, pa popolna je za jesensko vzdušje. Autumn, jesen, hecna knjigica. Spremljamo žensko, ki si med drugim želi narediti nov potni list in se druži s starejšim sosedom. To je verjetno zelo slab opis, ampak je res taka zmedena knjiga. Umor v Orient Expressu. Šli smo v escape room na to temo in sem jo sam hotela prebrati za vzdušje. The Secret History. Skrivna zgodovina. Dolgo sem čakala, da se je lotim in pol sem jo zelo dolgo brala in zdaj je zelo dolgo nočem več videti. Pardon vsi. Pelji svoj plug čez kosti mrtvih mi je podaril dedek za rojstni dan in je res cool knjiga. Govori o starejši gospe, ki živi v hišici v Višavju na meji med Poljsko in Češko in na eni točki začnejo njeni sosedje umirati na take sumljive načine in ona je prepričana, da so krivci živali, ki so se obrnile proti njim, ker smo ljudje grozni in delamo grozne stvari vsem živim bitjem. Snapdragon je še en risoroman. Ta govori o najstnici in čarovnici, ki živi v njenem mestu in je res tak čaroben in prikupen. Ariadne, predelava mita o Ariadni. Ker sem prebrala že vse knjige Madeline Miller, ki so trenutno zunaj, sem si morala poiskati alternativo in Jennifer Saint vsekakor ni razočarala. Pa še to knjigo sem brala, ko sem bila v Grčiji in je popolno pasala v vzdušje. Knjiga Swimming in the Dark se dogaja na Poljskem v 70-ih in govori o Ludvigu in njegovih ljubezenskih izkušnjah in politiki in spominih. Je spet precej žalostna, ampak ima par zelo lepih trenutkov. Normal People. Normalne ljudi sem ponovno prebrala za svoj book club. To je bila prva knjiga, ki smo jo obravnavali in je bilo super. Govori o Marianne in Connellu in njunem odnosu, o tem, kako se zbližujeta in oddaljujeta in rasteta. Popolna je. Love in Color je zbirka kratkih ljubezenskih zgodb, ki temeljijo na mitologiji, ampak so v večini primerov iz mitologije vzeta samo imena in so zgodbe napisane čisto na novo. Meni to ni bilo najbolj všeč, pa tudi stil pisanja je tak malo poceni. Little Women, popolna za božično vzdušje. Prvo polovico knjige sem prebrala že 2 leti nazaj, ampak mislim, da sem jo brala tak poleti, jeseni in mi sploh ni pasala vzdušje, zdaj pa sem jo brala decembra in je bila popolna. In Holidays je film Groundhog Day oziroma Neskončni dan v obliki ljubezenske božične zgodbe o May, ki vsako leto preživi božič s svojo družino in prijatelji v taki kočici in to leto mora te počitnice ponavljati znova in znova, dokler ne naredi vsega pravilno. The Holiday Swap je še ena božična ljubezenska zgodba o dvojčicah, ki se nekaj dni pred božičem zamenjata. Ena gre živet v LA, ena pa v majhno mesto. Luštna knjiga, spet majhno mestece in kuhanje in tokrat dejansko dobro izpeljano. Zadnja knjiga, nekega decembrskega dne. Očitno sem lansko leto začela in končala na enaki noti. Obe sta decembrski knjigi in obe sta ne moji najljubši.
Nekega decembrskega dne sem sicer prvič prebrala že 3 leta nazaj in mi je bila všeč. Očitno sem se v tem času spremenila. Na ta način sem zaključila svoje branje lansko leto. Upam, da bo to leto še boljše, da bom odkrila še več novih avtorjev, ki so mi všeč. Vi pa mi lahko v komentarju napišete, kako je šlo vam branje lani in če ste odkrili kako novo najljubšo knjigo. Hvala in adijo!